V galeriji Insula tokrat predstavljamo avtorja, ki seveda prihaja iz našega okolja. Tilen Žbona je iz Kopra. Njegovo delo spremljamo že kar nekaj let, lahko bi rekli kar od njegovih začetkov. No in seveda gre za ustvarjalca, ki preseneča s svojim slikarskim delovanjem. Kljub temu, da se je oziroma se ukvarja tudi z drugimi vizualno-likovnimi praksami, intermedijsko umetnostjo, je slikarstvo tisto področje, za katerega bi lahko rekli, da ima posebno mesto v njegovi dejavnosti. Torej, primarno bi tukaj poudarili, gre za slikarstvo, to manualnost. Tilen Žbona je zelo agilen v tej formi figure, ki jo izvaja s zelo preprosto ali hitro, potezno in popolno linijo. Tukaj se mi zdi, da je njegova velika moč, kajti te podobe, ki so izgotovljene v neki, bomo rekli, mešani, kolažni tehniki, so pravzaprav slikarska dela, kljub temu, da temelijo na risbi. Ta avtorjeva poteza je skratka enopotezna, avtor v eni liniji, ki se seveda širi v neko formo, volumskost, kar avtor izjemno dobro izpelje, pač se zaustavi v to figuralno podobo. Kljub temu, da gre za tehniko, kjer se uporablja tudi različne materiale, je ta grafitna paličica osnova, s katero avtor izgotavlja svoje slikarstvo v tem primeru. No, Žbona je zelo dober v tej bom rekli, izvedbeni bravuri. In seveda tukaj je v osnovi ta njegova risba. Moramo vedeti, da je to avtor, ki se vedno ukvarja tudi z nekim abstraktnim slikarstvom. Se pravi, to slikarsko delo je širše izpeljano pri njem. No in ko primerjamo te njegove podobe, ki so v abstraktnem načinu tudi barvne, in te, ki so danes tukaj pred nami praktično skoraj nebarvne oziroma črno-bele, kajti v osnovi gre tukaj za mešane tehnike, ki praktično jih povezuje ta izjemna risba, in kot rečeno, to niso risbe, ampak pravzaprav slikarska dela, je ta vez zelo zanimiva, kajti če poznamo te njegove abstraktne podobe in jih primerjamo s temi, vidimo, da je tukaj v zadju pravzaprav zelo izrazita slikarska bravura, ki jo je ta avtor sposoben. Tehnično vzeto so ta dela izgotovljena v neki mešani tehniki, gre za v nekem smislu za kolaže, kajti gre za platna v podlagi, na katere avtor nalepi v določenem primeru papirje, pri nekaterih slikah imamo tu neke intarzije z gipsom oziroma z nekimi akrilnimi barvami, ampak v osnovi je najpomembnejša ta risba z grafitno paličico, s katero avtor hitro in preprosto ustvarja to figuro. Jaz mislim, da je ta njegova sposobnost izjemna in da lahko bi celo rekli, da zelo, zelo hitro in preprosto ujame moč tistega, kar imamo recimo v
slovenski likovni tradiciji to figuro upornika, recimo pri Tonetu Kralju, ali pa ta sugestivnost duhovnega delirija teh mrtvecev pri Zoranu Mušiču. Ne nazadnje je tukaj ta energija forme, ki jo poznamo recimo pri Brdarju, ampak tukaj seveda je stičišče še marsičesa, od recimo, če vzamemo od suprematizma, tašizma, futurizma, pa vse lahko govorimo tukaj o neke arte povere. Tukaj gre za zgoščeno historičnost slikarske dejavnosti, ki jo mislim, da Tilen Žbona nekako z lahkoto ujame in izvede pač izpelje z njo neko izjemno sugestivno izraznost. Če pogledamo pa zdaj recimo v tehničnem smislu, kot rečeno, gre za, bom rekli, zelo talentiranega ustvarjalca in morda gre tukaj še posebej za pomembno dejstvo, da je to avtor mlajše generacije. Skratka, tu se lahko navežemo tudi na tisto problematiko, ki je morda trenutno aktualna, pač tradicionalno slikarstvo in klasična likovna umetnost se mora ohraniti kot ena izmed pomembnih zvrsti likovnega izraza, kajti le ona je tisti temelj, na katerem pravzaprav lahko gradimo karkoli novega. No, zato se mi zdi še posebej pomembno poudariti to dejstvo. Ampak, če zdaj pogledamo vsebine, s katerimi nas avtor nagovarja, seveda se lahko zopet spomnimo in pomislimo na to, kar nam prinaša njegova abstraktna podoba. Zelo enostavno je govoriti pri abstraktni podobi in jo videti v nekem smislu psihičnega stanja. Kajti tam je referenca, nas sama napeljuje v to. Ko pa imamo pred seboj neko figuralno podobo, je ta zadeva bistveno težja in drugačna, kajti vedno smo vezani tukaj na neko narativnost, ki nas hočemo ali nočemo nekako sama ujame. No, ampak Tilen Žbona nas napoti običajno, zelo rad ima naslove razstavnih predstavitev, no in tudi v tem primeru imamo pravzaprav tukaj opravka z naslovom, ki je pravzaprav nek anagram, karta za internal clutter je pravzaprav širok naslov, ampak nas upelje pravzaprav vsebine. Seveda katarza, o tem govori avtor, je neko psihično stanje, ki nam ga avtor predstavlja v teh podobah. Gre za to razseljenost same osebnosti, kajti problematika, s katero se sooča vsak ozaveščen posameznik, je jasna. Ciklično se pojavljajo lahko tudi v smislu predstavljenih podob neka stanja, kjer v bistvu se vse skupaj pričenja, se v ciklu obrača in nekako preide v stanje, ko se vse skupaj razblini. Tako je tudi na teh podobah, kjer se ta grozno pojavijo pač cela množica figur, te prehajajo tudi v skozi neke metamorfoze, v različna stanja. Lahko bi jih prepoznali tudi kot v smislu neke živalske figuralike, se pravi ta človek, animalnost in to. Vse skupaj se razblini v nek prostor oziroma pade v prostor neznanega. Te figure so v bistvu neko psihično stanje, s katerim avtor skuša predstaviti sebe, iskati sebe oziroma predstaviti svet, v katerem živimo. Skratka, tukaj ne gre za odgovore, gre za predvsem za vprašanje. Tisto, s čimer se lahko umetnost pravzaprav ukvarja. Kajti v osnovi umetniški akt je tisti, ki mora postavljati vprašanja in dopušča različne odgovore. Tako mislim, da je tudi v primeru te razstavne predstavitve avtor zelo, zelo subtilno, lahko bi rekli, skozi neko intimno polje
čustovanje, doživljanje predstavi nekaj, kar bom rekli zelo splošno, ampak hkrati se dotika vsakega posameznika in v formi, skozi katero to predstavlja, mislim, da nas pripelje do tega razmišljanja oziroma nam postavlja ta vprašanja, ki so zelo pomembna za vsakega.